Dokler v odnosu med muslimanskim svetom in Zahodom obstajajo tako nevralgične točke, kot so Palestina, vojaški udori, usiljevanje neoliberalnega ekonomskega sistema, do takrat ne moremo zares kredibilno opazovati oziroma preverjati vpliva modernizacije na muslimanske družbe, ker religija nenehno igra to, naj podarim, prehodno nacionalistično obrambno vlogo. Nadalje, kar bi omenil, je to, da sami veste, da od 70-ih let prejšnjega stoletja se v svetu uveljavlja in pa je v dobršni meri se tudi uveljavil neoliberalni družbeno-ekonomski sistem, predvsem preko pritiskov mednarodnih finančnih institucij, ampak se mi zdi, da muslimanski svet, predvsem pa arabski svet, znotraj tega muslimanskega sveta, je tisto področje sveta, v katerega je neoliberalizem uspel najmanj sistemsko in pa široko prodreti. To po mojem mnenju ni naključje, ker če študiramo neoliberalno ekonomsko, družbeno-ekonomsko paradigmo in jo primerjamo z islamsko, vidimo, da gre za dva diametralno nasprotna sistema. Tu bi rad izrazil določen dvom, da gre samo za neoliberalizem, namreč v islamskih državah z nekaterimi izjemami, mislim pa predvsem na Bližnji vzhod, se državi nikoli ni uspelo razviti v pravem pomenu besede, nikoli ni bila razvejena v različnih dejavnostih do te mere, kot ponekod v Evropi. Država je ponavadi bila vojska, policija, politika, ponekod pa še manj. V Libanonu praktično ni države in kot taka ta država ni mogla uveljaviti neke spodobne ravni družbene enakosti ali pa spodobne ravni družbene neenakosti, nikoli ni niti z davčnim sistemom večinoma celovito izpodrinila takšnih islamskih tradicij, kot je zekat ali zakat, kakorkoli se že pač reče. In glede na to nas ne more čuditi, da ob takih prevratih, kakršni so potekali minule dve leti, islam izkaže tako moč, kakršno je izkazal. Torej tudi tisto, kar Naomi Klein recimo očita neoliberalizmu kot izjemno sposobnost izkoriščanja katastrof, je mogoče opaziti tudi na strani samih muslimanov ali celo islamistov, pomislimo na nasledek cunamija v Ačehu, torej v indonezijski provinci, ki je bila najbolj prizadeta, nemudoma so jo izkoristili islamisti za utrjevanje svoje družbene moči. Naslednje, kar bi podaril oziroma izpostavil, je to, da če Irak gledamo, oziroma državljansko vojno, ki je izbruhnila februarja 2006 in divjala tam vsaj dve leti, pravzaprav pa vse do danes ni povsem končana. Veste, da na vsake nekaj mesecev prihaja do destruktivnih napadov na šiite. Torej, da te državljanske vojne ne moremo razumeti brez upoštevanja prav tega koncepta kulturne obrambe. Ameriški napad na Irak 2003 je namreč intenzivno intenziviral sunitsko religijsko identiteto. V okviru te intenzivirane identitete pa seveda obstajajo močni protišiitski elementi. In nadalje, da lahko izbruh državljanske vojne najbolje pojasnimo z tako imenovanim konstruktivističnim pristopom k vplivu religije na izbruh nasilja, ki pravi, da nasilje pravzaprav nikoli spontano ne izbruhne, ampak da ga elite povzročijo. Namreč v Iraku po ameriški vojaški intervenciji so bile sunitske religijske in politične elite, ki so vladale pravzaprav cel leta 1638, so bile pravzaprav zrušene po tem intervenciji, na oblast so začeli prihajati šiiti in te elite so začele z namenom ponovne vzpostavitve svoje oblasti provocirati lastno skupnost k nasilju proti šiitom. Do te točke se konstruktivizem pokriva z instrumentalizmom, ampak tisto, kar je pa nujno poudariti, da elite lahko hujskajo k nasilju, ampak ne morejo biti uspešne, če ne obstaja neka intersubjektivna struktura, nek zgodovinski spomin, in sunitske elite so ta spomin našle v neki obtožbi sunitskih zgodovinarjev na račun šiitov, namreč, da so že v 13. stoletju kolaborirali z eno od najhujših groženj v zgodovini islama, to so Mongoli.
1258 Džingis Kanov vnuk v Legu pravzaprav končal eno od najbolj civilizacijsko bleščečih, pa če ne najbolj civilizacijsko bleščeče obdobje muslimanskega sveta, to je bagdadski abasidski kalifat. In Saddam Hussein je začel argumentirati, tako kot so šiiti leta 1258 izdali muslimanski svet, tako so ga ponovno danes zbušen. Tako je umirala Jugoslavija. Smo videli, da so religije odigrale pomembno vlogo nacionalnega branitelja, pa tudi spodbojevalca strahovitih stvari, ki so se ves čas dogajali. Te stvari se preprosto ne dajo razločiti. Če bi šli v smeri obtoževati samo religije, bi naredili veliko napako. Če so trije monoteizmi rojeni na Bližnjem vzhodu, je značilnost teh monoteizmov vse eno. Monos, teos, pomeni en bog. Častimo enega boga, ki ima tri različna imena, imenuje se abrahamske religije in tako naprej. Ampak tisto, na čemu se insistira in kar bo morala generacija, ki je zdaj mlajša od nas, hvala Bogu, mi smo se prešvercali skozi življenje na malo lažji način, ne, se lota tega zelo, zelo težkega vprašanja. Ne. In sicer prav tega vprašanja sekularizacije, ki ga je Evropa še kar solidno izvedla, in ali ga je možno izvedla, ali je en islam sposoben sekularizacije. Sekularizacija na kratko pomeni za tisto, kar je kar je naša zahodna izkušnja. Ločitev cerkve od države, radi rečemo, ločitev politike od religije, jaz pa menim, da tudi, ne, ker demokracija je zainteresirana za javnost vere, ne, da tisti, ki vnaša javni argument religiozni v razpravo, se mora soočiti tudi s primerno kritiko, ki je značilna za prostor republike. Zdaj, ali je islam sposoben sekularizacije ali ni? Jaz mislim, da muslimanski svet kot subjekt ne obstaja. In vedno mi poskušamo pripeljati do tega, da govorimo o Zahodu, ki ima svojo inštitucijo, o tem gospod Milhačič veliko piše, seveda, v imenu Zahoda se ve, kdo govori in kdo odloča. V imenu muslimanskega sveta se to ne zna in zato vedno moramo poudarjati, da je muslimanski svet kot takšen zelo heterogen. In ko pridemo do takšnih zadev, jaz mislim, da seveda imamo tudi to strateško pozicijo muslimanskega sveta, ki je pomembna za cel svet. Drugič, muslimanski svet ima te vire energije, ki so tudi pomembni za cel svet. In če primerjamo in pogledate, če je v Siriji še vedno baza, vojaška baza Rusije, pogledajte, kakšne so vse baze drugih držav po tem delu sveta. Tako da mi si ne moremo predstaviti, da ta svet bo svoboden kmalu, ampak se moramo prizadevati, da se ta svet spreminja in se veselimo, da se tudi Turčija kot takšna spreminja in Turčija postaja en vzgled za druge države, ki jim morda bo malo pomagala, sicer ne bo tako hitro. Ja. Jaz sem, moram priznati, malo presenečen, da v slovenskem izobraževalnem sistemu, da imam svoje otroke, ki so osnovni pa v srednji šoli, in ko berem, kaj se otroci učijo, mislim, da je premalo tega. Česa? O tem, da se v slovenskem izobraževalnem sistemu sploh ne govori o tem delu sveta, kot bi se moralo govoriti. Ne samo vsebinsko, ampak tudi, da ni dovolj tega. Če pogledate, recimo, kaj se govori in kako so obravnavani muslimani, to sem en prispevek napisal, nisem ga še objavil, kako se obravnava islam, oziroma muslimanski del sveta, muslimanska kultura, v osnovni šoli, pa v srednji šoli, pa boste videli, da v uradnem izobraževalnem sistemu ni dovolj poudarjeno to, kar bi civilizirani človek moral vedeti o enem delu sveta, to, kar mi vemo, recimo, o zahodni civilizaciji. In seveda, mi se ne strinjamo, ko se vedno govori, evo danes pripravljajo eno oddajo, mi v te oddaje ne bomo sodelovali,
ko se začnejo kakšni problemi kjerkoli v svetu, takoj začnejo nas vprašati, kaj mi o tem mislimo. Mi se sploh ne oglašamo o svetovnih zadevah. Vemo, da je Palestina velik problem. Ampak za mene je največji problem ljubljanska džamija. In mi smo za to odgovorni, kot verska skupnost, mi dokazujemo, da spoštujemo sekularne inštitucije oziroma državo potačno. Sicer je to bilo mi zelo všeč, kako je to definiral gospod Milančič, ali je modernizirana družba, v kateri živimo ali ne, in na kakšen način bi prišli do rešitve. Ampak mi smo kot evropejci oziroma tudi ljudje, ki so avtentični in rojeni učinoma na Zahodu, odgovorni za našo civilizacijo, se ne strinjamo z nekakšnimi zadevami, ampak seveda smo bili veseli, ko je Amerika posredovala in rešila polovično bosansko krizo, ne do konca. In v tem smislu, jaz mislim, da ta knjiga bo pripomogla, da se malo odprejo tudi drugi vidiki. Seveda smo veseli, da jih bo še več in da jih tudi gospod Štrbenci in vi ostali boste pripravili. Tisto, kar smo bili do zdaj nekako vajeni proučevati, tudi v bolj sociološki pogledi na mednarodne odnose, je kot en od faktorjev oziroma dejavnikov znotraj strukture mednarodne skupnosti uvršča tudi ideološki faktor. Dejansko se je religijo vedno nekako uvrščalo tam noter, če se je sploh pomenjalo. Torej, dolgo časa je v disciplini mednarodnih odnosov o sami religiji relativno malo napisanega, po drugi strani pa, če se že govori, se pač ustvarja, mislim, pač to se ne pomembne še odele, recimo, kaj je ideološka osnova vzhoda, kaj je ideološka osnova zahoda, to je to veliko pomembne še zadeva, saj za samo disciplino kot problem religije, ki ima najverjetneje z tem ideološkim faktorjem nekaj skupnega. Ne gre predvsem za instrumentalizacijo religije, lahko gre tudi za to, religija, to kot nekateri drugi vidiki ideologije, konstituira družbeno ves. In ta družbena ves je pa neka zadeva, ki je neodpravljiva in ta dvojnost bodisi na točki religije, bodisi na točki ideologije je tista, ki je pomembna za celotno družboslovje in seveda tudi za mednarodne odnose. Vprašanje je, ali zahodne teorije, ki jih je več kot vzhodnih, ne, lahko kaj pomagajo razložiti ta svet, ki nas obseda iz različnih razlogov. Ne? Odgovor je sveda, ja, pomagajo, ne, ampak ne pomagajo v vsaki situaciji na enak način. Ne? Predvsem pa ne pomagajo v eni točki. Ne? Jaz mislim, da 15 ali 20 let hodil v Egipt. Ne? In sem govoril z vsemi mogočimi eksperti za to, da je to. Ljudmi, ki so se zelo resno ukvarjali z njo in ki so v njej živeli. Ne? In ko je prišlo do upora, smo seveda bili vsi pametni, jaz najbolj. Ne? Zato hitro je ugotoviti, zakaj je prišlo do upora, ravno po tej socialni dinamiki, v teh časovnih razmikih, ne? Ampak en dan prej, pa ni bilo na celem planetu nikogar, kar bi znal reči, ne? Jutri se bojo Grčani uprli. Tako da, validnost teorij je po moje za nazaj absolutna. Ne, ne gre pa tega jemati kot, da z njimi razumemo to, kar se zdaj dogaja. Tle velja biti nekoliko previden. Ne? Namreč, to, kar spremljamo zdaj, je ravno tako netransparentno pri to, kar smo pred enim letom gledali. Ne? In po mojem ni dobro predpostaviti, da vemo, kaj se bo zgodilo, kam gre ta muslimanski svet. Vidimo tisto, kar hočemo videti. Če pogledamo na zahod kot na krščanski svet, bomo tle našli kristijane. Če pogledamo na vzhod kot na muslimanski svet, bomo tam našli muslimane. Če se pa ukvarjamo z zgodovino delavskih gibanj in sindikatov na zahodu,
in bomo rekli, hops, kako pa to zgleda v Egiptu, se bomo znašli v Mahali El Kobra, kjer je tekstilna industrija z 20 tisoč zaposlenimi in sindikalno tradicijo, ki sega tja v leto 1920. Prvi štrajk so ga imeli leta 1953, ko je prišel Nasser na oblast in so zahtevali više plače. Največ, obstaja tudi ta druga zgodovina muslimanskega sveta, kjer so sindikati, socialisti. Moj prijatelj Heniš Ukralla, če mu rečeš, da je bil član komunistične partije Egipta, je rekel, ne, jaz sem bil član ene ultralevičarske organizacije, ki je bila levo od komunistične partije Egipta. Ne? In boš dobil boš pa tudi salafije, ne? Ki sem jih jaz razumel kot punk rock, kot subkulturo muslimanskih bratov, in se je izkazalo, da so popolnoma resna politična sila. Ne? Tako da, moj novinarski pogled na to je, da je sicer zelo lahko muslimanski svet postaviti v neko konsistentno teorijo, da pa velja upoštevati ta kave, da je konsistentna za nazaj. Ja. Profesor Fatah Kuchrauhaver pravi, da ko muslimani ocenjujejo odnos Zahoda do muslimanskega sveta, je Palestina tisto zrcalo, v katerega zelo radi pogledajo. In da večkrat podzavestno ocenjujejo položaj v svetu na podlagi Palestine. Vemo pa, se je prav, kar ti ne smemo nikoli pozabiti, ko so tudi pred kratkim smo imeli okroglo mizo o bojkotu, je palestinski kolega rekel, Evropa je ustvarila ta problem. Evropa, Zahod, je ustvaril ta problem. Dobesedno ga je ustvaril, to je neposredna posledica zahodne oziroma konkretno britanske kolonialne politike na Bližnjem vzhodu, ko je nekdo dal judovsko državo na Bližnjem vzhodu judom zaradi svoje lastne politike, da ne bom razumen napačno, da ne bo dvoma, nisem antisemit, menim, da ljudje imajo pravico do svoje države na Bližnjem vzhodu, ampak seveda z določenimi omejitvami, ki so jih že zdavno prišli v odnosu do palestincev. Torej, ta problem je zmeraj manj rešljiv. Kontinuirana kršitev mednarodnega prava je pripeljala do tega, da bo zelo težko nastala suverena in življenjsko sposobna palestinska država in to pomeni, da bo ta konflikt, veliko poslušamo v Iranu, Libanonu, tem in onam, ampak Palestina je slej kot prej epicenter napetosti v odnosu med Zahodom in muslimanskim svetom. Muslimanski svet preprosto ne zaupa temu Zahodu, ker Zahod svojega otroka, če tako lahko rečem, ne uspe pomiriti in ga navesti k temu, da bi vendarle bolj pravično reševal ta problem. Torej, tu bo stalni vir napetosti, izgleda kar trajni. Tudi glede drugega nisem optimist, namreč v zadnjih 200 letih se je izkazalo, da Zahod preprosto hoče imeti nadzor nad Bližnjim vzhodom. Za treh razlogov strateške točke nikoli ne smemo pozabiti, da v prav tukaj, torej v muslimanskem svetu, najbližjem so najpomembnejše strateške točke sveta. Gibraltar, torej Sueški prekop, Babel Mandeb, to je prihod iz Dečega v Arabsko morje, Hormuz, katerem zdaj je veliko. Hormuz je morda najpomembnejša strateška točka na svetu. In tukaj pričakovati zelo realno, da bo Zahod popuščal glede svoje želje po obvladovanju se mi zdi nerealno. Lahko da Obama res vse bolj gleda proti Kitajski, ampak seveda, če hoče to področje s Kitajsko obvladovati, ga zanima zelo Bližnji vzhod. In vsi ukrepi, torej od Libije naprej pa zdaj do Sirije, s tem se naveže tudi na to, kar je dr. Smrke v Siriji rekel, kaže na to, da Sirija, takšna kot je bila, morda nekomu ni bila pogodu. Torej, da, tudi sam se bojim, da smo na poti dezintegracije Sirije, da se v končni instanci lahko alaviti, ki obvladujejo sedaj, ki so na oblasti leta 63 pravzaprav, da se bodo na koncu umaknili v svojo zgodovinsko zatočišče na severo-zahodu Sirije. Tisto, kar je pa ironično, je pa to, da je že ta Sirija, ki jo danes poznamo, v bistvu že zmanjšana zgodovinska Sirija. Zgodovinska Sirija je bila mnogo večja država, ki je zauzemala tudi Libanon, današnji Jordanijo, so Palestino, del južne Turčije, ampak so kolonialni gospodari ter svojih kolonialnih interesov zmanjšali, seveda na Francozi, so tudi potem Libanon naredili in tako naprej. In zdaj, ne smemo biti preveč naivni, po mojem mnenju, Sirija skupaj z Iranom, Hezbolahom in Hamasom
je tvorila nek blok držav, ki konsistentno delujejo proti hegemonski politiki Zahoda, ZDA in Izraela. To ne mara moti marsikoga na Zahodu, pa tudi v Izraelu. In pa je pravzaprav prehodna točka k tisti večji nagradi, to pa je Iran. Destabilizirati Sirijo pomeni zelo olajšati možnost pritiska na Iran. Sirija je edini pravi zaveznik Irana, veliki v arabskem svetu. In Hezbollah, Sirija, Hezbollah in Iran ne morate biti več pravzaprav povezano brez te Sirije. Je pa treba tudi znotraj muslimanski faktor upoštevati, torej šiitsko-sunitski, da če pade režim v Siriji, bo pretrgan šiitski polmesecki sunitsko dominirane režime v zalivu, predvsem Saudsko Arabijo in Katar, pa tudi druge moti pravzaprav že 9 let. Tako da veliko interes je za to, da se ta država dezintegrira. Skratka, napetosti bojo, nažalost, po mojem mnenju, ustrajajo naprej. Še neki danes, ali pa danes celo malce manj, lansko leto je obstajalo veliko upanja v arabskem svetu, ker situacija poteka tako, kot poteka, ne najbolje, se bo po moje vpliv religije lahko krepil, kajte religija je tista, ki v katastrofičnem, v percepciji katastrofičnih situacij najbolj omogoča graditev stabilne identitete. Tako da razočaranje bi morda lahko celo privedlo še do večje religioznosti.